Kaže na vrhunec virusnih in bakterijskih okužb, polne so dežurne ambulante, urgence pokajo po šivih. Gripa, izjemno povečano število vnetij ušes, pa črevesne okužbe. Čakalnice so polne in znova pozivi z vseh koncev naj ljudje ne iščejo pomoči pri dežurnih službah zaradi malo povišane temperature ali drugih nenujnih stanj. Medtem namreč, ko so zdravstveni delavci na robu zmogljivosti, obupano poročajo o bizarnih primerih, ko nekateri iščejo pomoč, ker jim je obisk urgence priporočila umetna inteligenca. Lara Bogataj. Smrkavi nosovi, kašelj, nemiren otroški jok in vrsta bolnikov z maskami, ki se vije po hodniku. Prizori teh dni z urgentnega centra zdravstvenega doma v Kamniku. Če na večino soboto leto v kamniški urgentni ambulanti obravnavajo med 30 in 40 pacientov, so jih samo včeraj obravnavali kar 80. Ja, pritiski so kar veliki, prevladujejo okužbe dihal, veliko je tudi otrok. Gripa mislim, da je en tak prevladujoč faktor. Tistih, ki čakajo na pregled, pa toliko, da je v čakalnici zmanjkalo stolov. Poleg tega dela svojega, torej teh pacientov, kateri res rabijo pomoč, se ukvarjamo pa tudi s takimi stvarmi, ki bi se dali rešiti pred prazniki ali pa recimo po praznikih. Naprimer s pacienti, ki pridejo na urgenco, da bi podaljšali stare napotnice ali pa so preprosto prehlajeni. Da kašlja že 14 dni in se je prišel pokazati na božični dan, da ima občutek vode v ušesu, ki se mu ne vem sedaj pretaka v drugo uho. Zaradi poplave informacij na internetu in družbenih omrežjih ljudje sami prepogosto presojajo, da nujno rabijo pomoč, pa se nato izkaže, da temu sploh ni tako, opozarja Rebolj, kar povzroča hudo obremenjenost za zaposlene in neopravičeno daljša čakanje res bolnim. Včeraj je prišel gospod, ki je bil prestrašen, da je zbolel za gobavostjo, da ima gobavost, ker je imel neke izpuščaje. Ko smo ga vprašali, kako to, da je prišlo sploh do gobavosti, je rekel, da mu je ChatGPT svetoval, pač je rekel, da ima najverjetneje gobavost in mu je svetoval obisk urgentne ambulante. Na urgenco pridejo, ker zaradi praznikov v kosu osebni zdravniki ponekod dlje časa ne delajo. Zdaj nekih dežurnih ambulant po Sloveniji ni, a ne, in v bistvu urgenca edina lokacija, kamor ti pravzaprav sploh lahko greš, ko neko težavo in imaš. Doktor Rebolj ob tem še svari, da država načrtuje dodatno krčenje urgentnih točk, kar bi lahko pritiske na obstoječe službe zaskrbljujoče povečalo. Zato še enkrat poziv ljudem. Vsako stanje res ne potrebuje nujne obravnave.